Imamo delavnico za otroke, odločili smo se, da bomo delali iz kozarcev take kokoške, piščančke, rožice, kurike, karkoli in pač domišljija, prosto podpusti. In otroci videti je, da se je kar nekaj nabralo radi, ustvarjajo kaj obažati? Otroci, tudi mlajši, so ful ustvarjalni, poslušni, hitro se znajdejo z materialom, pridni so.